Dobrodošli v Showcastu. Moje ime je Petra Kalan in vi spremljate prvi slovenski podcast, ki ima ime bolj šokantno od vsebine. Moja današnja gostja je prav posebna ženska, je psihoterapevtska znanstvenica in specializantka sistemske psihoterapije, evo sem prav povedala, pa tudi glasbenica, flavtistka, članica orkestra Lucky and the Pipes, ljubiteljica življenja, ki je letos sodelovala pri prav posebnem projektu, ki je vključeval Guinnessov rekord. Pa verjamem, da bova v temle pogovoru odkrila še marsikatere njene vrline, ljubezni. Lepo pozdravljam Nežo Đorđić. Lepo pozdravljena. Pozdravljena. Zdaj, hvala, da si vzela čas. V kakšnem obdobju življenjskem smo te ujeli? Je pestro, je delovno, je počitniško? Trenutno malo bolj rahlo počitniško, ampak še vedno delovno. Tako da, če bi me nekje 2 meseca nazaj dobili, bi bilo polno zasedeno. Zdaj, sistemska psihoterapija, ne? Kaj je to pravzaprav? S čim se ukvarjaš? Kakšno je tvoje poslanstvo? Sistemska psihoterapija je v bistvu samo modaliteta, ki v bistvu govori, s katerim metodom tehnikim lahko delam. Nič kaj tako strokovno, mislim, je bilo malo bolj specifično, ampak če po domače povem, je v bistvu sistem, s katerim lahko vse delam. Tako da v bistvu moje poslanstvo je, da pomagam ljudem. To je v bistvu prvo, pa tudi v bistvu, da vodim tako pomoč. Si pa tudi glasbenica in ženska mnogih talentov. Zdaj, za začetek, da te malo bolj spoznamo, mi in najni poslušalci, gledalci, pa vsakega gosta prosim, če sabo prinese 3 osebne predmete, pa me zanima, kaj si ti prinesla, da te malo pobliže spoznamo. Ja, zdaj sem prvo študirala, kaj bi za prvo. Ne? Zdaj, če sva že dali sistemsko psihoterapijo, sem prinesla s sabo štrik. Ja, prej si rekla, ne, da so te čudno gledali, ko si kupovala vrv. Ja, zelo čudno, ker v bistvu na Štajerskem je zelo znan, tako imamo dosti teh porasta samomorov, tako da sem mislila, da sem kje v tej smeri čudno nagnjena. Ampak v bistvu je tako, če gledam za tehniko, metodo dela, zelo taka specifična, ful lepa metoda. In sicer predstavlja, rečeš se, reka življenja, in v bistvu predstavlja naše življenje, to se pravi, ko se klient, več jih imamo, ko smo na terapiji, in ko si v bistvu klient eno vrv zbere, potem jo postavimo na tla in v bistvu potem zelo tako poetično povemo, da to predstavlja njihovo življenje, v bistvu od spočetja do konca. In kot vsaka reka ima v bistvu tako veliko brzic, nekaj posahne, veliko ovinkov in je v bistvu tako, da ko postavljamo to vrv, tako mora biti zelo razgibana, ne more biti zelo, ne sme biti ravna. Ne? In tudi ko postavimo, naredimo potem neko zelo veliko vijugo, ki predstavlja krizo in potem tam se ustavimo in delamo. Tako na kratko. Kakšna bi bila ta tvoja vrv, če bi svoje življenje morala? Je veliko teh vijug, je veliko brzic, je vsega veliko? Vsega je veliko, sicer zdaj, če postavimo, to je nekje 6 metrov, ne vem, če bo tukaj šlo. Ampak ja, bi rekla, da je kar veliko vijug, sploh na začetku je bilo ogromno. Potem se pa kar bi zdaj rekla, da zdaj kar lepo teče, no. Tako da ni toliko vijug, ko jih je bilo prej, seveda so še. Ampak je bolj kot ne v mirnem stanju, no, trenutno. In ti to odgovarja? Zelo. No, pa ko sva pri bolj mirnih stvarih, ne, glasba je nekaj, kar te spremlja že celo življenje. Koliko? 24 let, če sem prav prebrala, ne, skoraj četrt stoletja. Flavta je tista tvoja ljubezen. Ja, jaz rečem tem, da je flavta moja ljubica. V bistvu, tale je zelo specifična, ker v bistvu z njo sva začela v srednji šoli. Svojo prvo imam doma. In je v bistvu tako zelo specifična, mislim, tako zelo zanimiva zgodba za tem, ne. V bistvu takrat, ko sem si šla jaz to zbirati, je bilo tako, smo šli v Bergamo, seveda smo mogli biti najavljeni in pridemo v to trgovino z družino in pač to je ogromno, to je tako ogromen center, ki ga nisem nikoli videla v življenju, z glasbili. In sem pa šla prav v eno sobo, in tam je bilo 30 flavt in mi je rekel prodajalec, no, zdaj si pa zber eno. In jaz tisto, okej, pač bom že, ne. In pol jaz tisto probujem te flavte, tretji, in ko sem prišla do te, to je bila ta tretja, v vrsti, tako je mi odgovarjala, sem rekla, evo, ta, mislim, da je to ta. In je v bistvu z mano že veliko let.
In tudi verjetno v orkestru Lucky and the Pipes, ne, ki smo ga omenili. Kakšna je pa ta zgodba? Ta zgodba je tudi zanimiva. Jaz sem bila glih v srednji glasbeni šoli in kakor sem dobila eno informacijo, da se en orkester sestavlja v Celju. In je bilo tako, da je bila ena moja kolegica flavtistka, ki je zdaj tudi zelo priznana flavtistka v Nemčiji dela, je rekla, če bi prišla na eno vajo, da imamo en nastop, tako čist na easy. Pa sem rekla, ok, bom probala, ne, se pač več zgubiti nimam, ne, ker v bistvu v orkestrih sem vedno igrala, to je bilo ful dobro. In je v bistvu bilo tako, da sem prišla na vajo in to je bilo v bistvu tako, ne. Nismo bili navajeni, jaz sem navajena vedno nekih takšnih prostorov, ki so malo večji, ne. Tako, to se pravi neke dvorane, pa se je malo manjš, no, kot dvorana. In pridem v tisto hišo, tam, kjer v bistvu so imeli vaje. In je bilo vse nagneteno, polno nekih cevi in je prišel ta dirigent pol do mene, zdravo Neža, jaz sem pa Srečko. Jaz ti zdravo, rekel, dobrodošli v orkester Lucky and the Pipes, Lucky veš, da sem jaz, sem Srečko, Pipes so cevi, vidiš se pa so tukaj, kaj imamo. Sem rekel, evo, tu imaš note, ki jih imam tudi s sabo, začni igrati. In je bilo to in sem ostala. Od takrat? Ja. Kako se je spreminjala ta vaša zasedba skozi leta? Šla je tudi skozi vzpone, padce? Ja, v bistvu je bilo tako, ne, da tisto zasedbo, ki smo na začetku imeli, ne, to se pravi, mi smo igrali, smo bili kar močni, ne, to se pravi, noter so bili tudi glasbeniki, kot je Dejan Krajnc, in drugi, in je v bistvu bilo tako, da smo tekom časa so eni odpadali zaradi različnih obveznosti oziroma drugih želj, drugih vizij. In je v bistvu bilo tako, da smo se dopolnjevali, ne. Ko je ena štima šla, mi temu rečemo, to se pravi, en član je šel in v bistvu mogel zraven pripeljati enega drugega. Tako da v bistvu nismo nikoli manjkali in smo se samo dopolnjevali, ne. Tako da zdaj smo v bistvu v polni zasedbi je tako, da so prvo godala, ki so tista, ki imajo melodijo, mi rečemo glodala. Zdaj bojo punce jezne. To se pravi, godala so tiste, ki dajo melodijo in pač zelo barvajo dušo in ne vem kaj še vse, tako zelo lepe melodične. No, potem pa je rekel Srečko, da pa vse lepo in prav, ampak godal je veliko, pa kvarteto je veliko, pa ne vem kaj še vse, bom pa dal še pa pihala noter. Pihala so pa tiste, ki v bistvu dajo barvo in dajo v bistvu pomen in pojem v bistvu celi melodiji, ne. Poje pa še zraven ta ritem sekcija. Ritem sekcija itak je pač vedno ful dobra, ne. Tako da smo zdaj v bistvu zasedbi tako godala, 4 pihala, ritem sekcija, ki v bistvu zajema kitaro, oziroma 2 električni kitari, bas, klavir in pa bobon. To je v bistvu naša zasedba. Ste pa en tak butični orkester, kje vas lahko vidimo, slišimo, vse povsod, ne? V bistvu vse povsod, ja, ker smo tako raznoliki, vse igramo, čisto odvisno, kaj naročijo, ne. Pa čisto po feelingu delamo, ne. Tako da, ne vem, če je naročilo, da želijo, prvo sploh poroke so tiste zelo take, ki nas imajo radi. Če želijo zelo nežne melodije, potem pač itak zberemo te najboljše popevke slovenske. Imeli smo tudi kako jam sekcijo, čisto odvisno, kaj želijo, ne. S kom vse ste mogoče že sodelovali od teh slovenskih glasbenikov, ki jih mogoče širše tudi poznamo? Ja, z dostimi, to se pravi Oto Pelsner, Eldo Vilar, potem tudi z njeno hčer Ano Dežman, Urošem Peričem, Ireno Vrčkovnik, tako polno smo jih imeli, ne, kar na špilih. Tudi z kvartetom Duh, ki so zdaj šli, v bistvu oni smo začeli skupaj, pa so se potem oni zdaj malo cepili. Tako da kar dosti teh slovenskih imen smo imeli, no. Tako da nismo kar tak, kar en orkester, ki pravijo, ne. Ste pa leta 2018, mislim, da doživeli kar prelomen trenutek, ne? To je bila pa, se mi zdi, največja kriza v orkestru. To se pravi, takrat smo ugotovili, oziroma smo izvedeli, da naš dirigent Srečko, da ima raka in potem kar po hitrem postopku se potem ta rak razširil in je pol tudi umrl, do 18 leta. In pol je bilo tako, ne, jaz se prav spomnim tega dneva. In bil je pogreb in po smo šli po pogrebu, smo šli tisti njegov lokal, ki je v bistvu bil tako nasproti njegove hiše in tam smo vsi vzeli pivo in presto
In smo sedeli tako v krogu, smo bili tiho nekaj časa, pa tako je rekel en od članov, ja, kaj bomo pa zdaj, ne? Pa smo tiho bili, pa je rekla ta zdaj naša Urška, naša dirigentka, ja, jaz imam note, ne, zdaj ne vem, pač, ker to je bila njegova zapuščina njej, ne. Ja, ne vem, kaj bomo nadaljevali. Pa smo rekli, ja, dajmo, ne, saj pač vse imamo, samo dirigenta nimamo. Pa, ja, kdo bo pa dirigiral, ne? Pa se tako gledamo, pa sem jaz rekla, Urška, daj kar ti, ker si najmlajša, pa pač bo že izkušnje dobila, pa note imaš. Pri 20 letih je prevzela to Ja. odgovorno vlogo, ne? Ja, tako da jaz si rečem vso čast, ker v bistvu iz nič izkušenj, se ti znaš nekaj srednje šole, kad dirigiraš, ampak v bistvu ni to kar tako, ne, da moš ti 15-članski orkester držati, ne, pa v bistvu peljati melodijo, peljati zgodbo, da pač prikažeš ljudem, ne. Tako da potem smo imeli ta poslovilni koncert, ki je bil za moje pojme eden izmed najboljših, kar smo jih imeli, poleg enega božičnega. In smo potem rekli, pač, da očitno je to, da je to tudi njeno poslanstvo, da bo pač držala lakije naprej. In smo pa ostali v bistvu v tej zasedbi, da je Urška postala naša dirigentka, ostali pa sledimo. Je bila glasba neke vrste zdravilo po taki res hudi preizkušnji izgubi, kot ste jo, Ja. kot vas je doletela? Ja, je bila. Se mi zdi, da itak glasba že na splošno zelo zdravi, ne, ima zelo terapevtske učinke. Tako da v bistvu ne samo, da zdravi, tudi povezuje, ne, ker v bistvu orkester je čisto drugače kot band ali pa neke druge zasedbe, ne. Tam v bistvu en brez druga ne moreš. In se v bistvu povezuješ in skupaj narediš pa neko melodijo, neko zgodbo, ne. Tako da bi rekla, da je zelo pomagalo. Saj je bilo hudo, ne, ampak se mi zdi, da potem skozi čas to veš, da srečko je tam, v notih, in pelješ naprej, ne. Kolikokrat mogoče v življenju, prej si rekla, da ta tvoja reka bi bila na začetku bolj vijugasta, bolj diva, je pa tebi glasba pomagala prebroditi težke izkušnje, preizkušnje? Ja, ful dostkrat, rekla velikokrat. Mislim, da se je začelo že v srednji šoli, tam sem imela tako neko temačno obdobje, ko smo pač prešle, mi je pomagala na nek način. Potem sem začela s faksom, v bistvu sem šla čisto druge vode, tam ni bilo nekih ful kriz, no, pa je bil ta smrt Srečkota, pa potem še v bistvu, v času korone je bilo tudi malo tako vse čudno, vse skupaj. In potem še v bistvu pri smrti očeta, no, takrat se mi je tudi pomagala zelo dosti, no. V kakšnem smislu, da jo poslušaš, da jo izvajaš? Oboje. Aha, to ti pomaga. V bistvu, koliko začutim, ne, zdaj na primer s flavto imam določene komade, ki jih zelo rada preigravam, ne, in potem, ko začutim, pač si jo sestavim in pač igramo, ne, mislim, igram nek komad, ki je, ne. Če pa ne, pa drugač poslušam, no, si tako nabijam musko, glih toliko, da začutim, ne. Kdaj svojim klientom svetuješ ali opaziš, da mogoče tudi na ta način, da izboljšajo svoje počutje ali pa kakšne težke dni? Ja, pri klientih je tako zelo zanimivo, ne, da dost, bi se tako rekla, 80% klientov si zelo pomaga z glasbo. In v bistvu tudi zelo spodbujam, ne vem, če zna kdo kitaro igrati ali pa klavir ali pa karkoli, da igrajo, takrat, ker v bistvu se rabijo, mi tem rečemo, energizirati, ne. Tako da v bistvu zelo spodbujam, ne. Ne vem, tudi moja diplomska je bila s pomočjo glasbe, da si pomagam anksioznost, ne. Tako da zelo ima veliko vpliv, ne, čeprav ljudje mogoče nekateri manj pripisujejo te moči zdravilne, ne, eni bolj, ampak ja, je zelo kompleksna stvar, no. So pa verjetno raziskave, ki potrjujejo, ne, ta pozitivni učinek. Ja, vsekakor, se že ve tako po frekvencah, ne, da koliko so zdravilne, ne. Zdaj pa, če imaš pa glasbila so imajo različne frekvence in v bistvu itak, da vpliva zelo dobro že na počutje, ne. Lahko poslabša stanje, če bi si še kakšen bolj žalostno pesem zavrteli? Mislim, neko ful ali pa ne, tako, ker enim prav paše, ko so depresivni, da si dajo tako res depresivno glasbo, In se prepustijo. da se prepustijo, da pustijo občutkom, čustvom, eni rabijo pač malo večji hype, tako čisto odvisno, ne. Mislim, da ne poslabša. Zdaj, ko sva pri glasbi, še tretji predmet od note tele? Ja.
Kakšno zgodbo pa nosi? Tele note, to so tako, ne, pač to so edine note, po moje, še v tem stoletju, ki so napisane z roko. In v bistvu tako, ne, to so naše lucky note, še podpis je tukaj ponavadi od Srečkota, to je iz 2013 leta, se lepo vidi. V bistvu je tako, ne, on je pisal note, melodije po noč. To se pravi, ko smo vsi spali, on napisal cel komad in je bilo tako, ne, vsako nedeljo ob 9 zjutraj smo imeli mi vaje in je vedno prinesel nek nov štikelc. In ponavadi je bilo tako, ker itak je bil že zelo utrujen, ker je pač to pisal, ne, pač 15 štim, itak pač, da se zmotiš, ne. In pa smo vedno dobili te note in smo začeli igrati in pol, če ni bilo kaj v redu, smo popravljali, tako da ene note imam, mislim, da jih nimam s sabo, ampak ene so prav tako popisane, da včasih sploh ne vem, kaj je napisano. Da je že težko prebrati. Ja, ampak nisem tako, da bi si jih na nov napisala, jih pustim. Ja, imajo posebno čustveno vrednost, ne? Ja, naprimer te se vidijo, so še tako rumene, še tako štempelj našega društva, res staro. Pa se vi s tem profesionalno ukvarjate? Kako je zdaj to pri vas, pri lakijih? Je to en tak resen hobi? Kako bi to poimenovala? Ja, jaz bi lahko rekla, da to je v bistvu profesionalni hobi. Ker v bistvu nekateri smo zdaj že amaterji noter, čeprav imamo vsi glasbeno izobrazbo, to se pravi vsaj srednjo šolo glasbeno. Nekateri so že na akademijah, eni imajo magisterij iz akademije, pač iz nekega inštrumenta. Tako da v bistvu smo polprofesionalci noter. Kar je v bistvu se tudi čuti in sliši, no, ko igramo, ne. Ni to kar tako, ampak je vse res tako, ko mora biti, ne. Nič ne sme iti mimo. Vse je v mislim, kako bi rekla, v štimi. Vaje ostajajo vsako nedeljo? Vaje ostajajo vsako nedeljo. Zdaj smo sicer prestavili, ker je poletje, na popoldansko uro, ker to v bistvu vsako nedeljo ob 9 biti tam. Saj včasih je bilo tako, da sem si mislila, kaj mi je tega treba, ne? Že po celem tednu, ko si utrujen, ampak tudi potem, ko sem šla, ko sem bila najbolj zmatrana, sem potem dobila z njimi tisto neko energijo nazaj, no, ker pač smo kot majhna družina, no. Ste povezani? Ja, ful. Si pa ti letos zelo lepo povezala dve ljubezni, glasbo, ne, in svoj profesionalni poklic. Kot sem uvodoma omenila, si sodelovala pri podiranju Guinnessovega rekorda Robertu Gotterju, ne, ki je uspel podreti ta rekord, ki mu je lani ušel, in ti si bila tam kot strokovna sodelavka, oziroma kako bi temu lahko rekli, strokovna pomoč. Ja, strokovna pomoč, tako, psihološka podpora. Kakšna je bila tvoja naloga? Kako si mu pomagala, da mu je uspelo? V bistvu, tako, ne, midva sva se že srečala lansko leto decembra in sva rekla, pač on je se razložil, kaj in kako. Jaz sem si zapisala, ki so bili manjki, in v bistvu smo potem začela za januarjem, s tem, da sem jaz mogla narediti res plan, kaj bova midva sploh delala, kako pač lahko jaz njem pomagam, da pač pride do željenega cilja. In v bistvu sem pol na nek način ugotovila, da pa tudi po raziskavah sem brala, no, da v bistvu najboljša pomoč je tako, da ga na nek način psihološko pripravljam za hipnozo. Tako da v bistvu smo midva začela z januarjem in sva v bistvu preko hipnoze se trenirala, da je v bistvu on na nek način prišel v stanje, da je v bistvu bil izklopljen, da je v bistvu spal, počival, jaz to rečem vedno pod narekovaji, ne. Prsti so pa igrali, tako da v bistvu na nek način sva naredila, da je on na ukaz v bistvu igral določeno melodijo, ker prsti so itak vedeli, kaj je, je pa v bistvu počeval. Tako da ful zanimiv fenomen, ker v bistvu zelo redko kdo ga, mislim, celo še nobenega ni bilo, ker bi to naredil v bistvu za glasbilom, ne. Tako da so v bistvu midva prva, ki sva to uspela, ne? In to na res veliki met vam je uspel. Ja. Kako pa je bilo potem tam na samem dogodku? Res, tudi mi mediji smo spremljali, to se je pripravljalo, napovedovalo, res si je želel podreti ta rekord, ne? Ja. Letos je šel veliko bolj pripravljeno to. Kako pa je bilo tam na samem kraju dogajanja? Kako si ti to doživljala? Letos je šel all in. Tako da tudi na samem kraju je bilo zelo naporno, priznam. V bistvu je bilo tako, da od tega, da nismo nič spali, v bistvu sem največ spala od vseh tistih v ekipi, sicer 6 ur. V 3 dneh? V 3 dneh, ja.
Tako da je bilo zelo napeto, ne? Sploh te, ko so bile manjše krizice, ne? Ko so nastopile, pa ta večja, čist zadnji dan, tam mislim, da sem izgubila 5 let življenja. Kako je to izgledalo? Da malo nam opiši. Ja, iz backstagea. Aha. V bistvu je bilo tako, ne, da on je v bistvu že po noč je prišel v čisto blodnevno stanje. In kar pomeni, da pač ni bil več v svoji realnosti. In se je začelo tako, da je v bistvu on zjutraj, ker je imel neke svoje epizode, so bili vsi panični, ker sem z njih, mislim, da prišla iz 2-urnega spanca dol spet pogledati, kaj se dogaja. In so vsi prišli v paniki, pač Neža, spet se isto dogaja kot lansko leto, ne. Hoče imeti mir, noben ga noče poslušati, kar dela po svoje, pa daj ti nekaj narediti, ne. Sem rekla, okej, zdaj ga sploh ne smem se ga dotikati, ker če bom karkoli naredila, bom samo poslabšala stanje, ne. In sem potem jih spraševala pač, okej, a igra? Ja, igra. A sodeluje? Sodeluje, ja. Ja, kaj potem pa je potem problem, ne? Ja, kaj če bo kar nehal? Sem rekla, dokler on igra in sodeluje, kar tako naprej. Sem rekla, ziher je neki svoji zgodbi, kar ne tam ostane. In je v bistvu bilo tako, smo se smejali. On je v bistvu mislil, da da dela reportažo za vietnamsko televizijo. Tako res te odpelje. In skozi je sprašal, zakaj mu tiste znak kaže 2 minuti, pa zakaj pač mora menjati komad, pa tako, mislim, zelo zanimivo je bilo, ne, pač vse smo bili vsi živčni, ampak pol na koncu vem, da ko je bil že čist out, smo ga še dali pol zadnjič na masažo in mislim, da pa tudi tukaj pomaga da je on zdržal še tiste 2 ure, ker zadnje 2 ure je bil out, ne. In v bistvu še potem, ne, ko je podrl rekord 83 ur, ko sem mu jaz čestitala, sem rekla, bravo, Robi, pač uspela sva, podrl si rekord, svaka čast, ne. Pa on reče, ja, ampak gremo na 85 ur. Sem ga deli, kaj češ. Naslednje leto. So to kar ekstremni podvigi, tudi za človeško psiho, ne? Ja, to je, mi si sploh ne znamo predstavljati, ne, kakšen napor je to za našo, in za psiho, in za telo, ne. Ker v bistvu mi gremo, mislim, ko si ti po določenem času greš v čisti nek survival mode, ne, in v bistvu je tako, preživetven nagon je tako, ne, te izklopi in v bistvu delaš na minimumu, ne. In takrat je ful nevarno, da se ti karkoli zgodi, ne, tudi telesno. Sicer psiha itak naredi neke svoje zgodbe, si čisto v nekem filmu, ki sploh ne veš, ne. Sem še tako, mislim, da je bila zadnja ura, mi živčni, tako, še mama njegova je bila tu zraven mene, pa mislim, da teta, pa sestra, nekaj takega, par žlahtnikov. In so tako bili, kaj bo ali ne bo, ali kaj, ne, in jaz tako gledam celo utrujena in sem rekla, veš, kaj je pa največja ironija, ne. Pa si kaj? Sem rekla, njem tako je vseeno, ker itak ne ve, za kva se gre, mi se tule sekiramo, sem rekla, itak bo podrl rekord. Tako da Si verjela vanga? Ja. Od samega začetka? Ja. Ni bilo dvomov? Ne, ker v bistvu tako suveren, ko je šel, sem bila 100% prepričana, ja. Pa še v bistvu bilo smešno, ne, ker vsi so me spraševali, a bo, ne. Sem rekla, ja, bo, ne, se itak, mislim, če pa ne zdaj, pa nikoli, ne. Ja, drugo leto greš ta na 85, boš odsvetovala. Ja, to so kar ekstremni podvigi, ne? Ja, to je zelo, zelo ekstremen podvig. Mislim tako, da se lotiš kaj takega, to moraš biti res ekstremist. Zelo, zelo je to velik ekstremist, ne. Ti pa v svojem poklicu pa ne delaš z ekstremisti, ampak z vsakdanjimi ljudmi, in teh zgodb je pa tudi veliko. Prej smo malo govorili, ukvarjaš se predvsem z mlajšimi. Ja, v bistvu imam večino mlajše v terapiji, tako da tam je pa tudi dosti zgodb, no. Eni manj ekstremni, eni bolj ekstremni, odvisno, v katero smer, kako vzameš, ne. Tako da tam pa je tudi zgodb takšnih, ki si včasih prav mislim, tukaj majhna država pa takšni problemi, ne. Vse te stvari poglabljajo, zdaj se mi zdi, da se zadnje leta več govori o psihičnem zdravju, o tem, kako si lahko pomagamo. Se kaj izboljšuje ali? Tako, no, mislim, med mladimi se mi zdi, da vedno, mislim, mladi so itak bolj odprti, kot starejši ljudje, ne. V bistvu pri starejših je še vedno ta stigma, ne. Če bom šel po pomoč, sem pa pol, oziroma če bom šel strokovnjaku, sem pa pol norm, ne, oziroma nekaj narobe z mano. Tako da večina jih kar potlači, no.
Dam pa sočasno, mislim, roko tistim starejšim, ki pa grejo pol, ne. V bistvu se vidi že, ko pridejo, so zelo tako na začetku zelo zaprti, zelo tako malo sramežljivi, potem pa, ko vidijo neke korake, ki se začnejo delati, so pa pol kar zelo zadovoljni oziroma začnejo zelo odprto o tem govoriti tudi, ne. In tudi, na primer, če prej ne povejo drugim, da so na terapiji, potem kasneje povejo, ja, čisto suvereno, ne, da ja, hodim na terapijo in da bi vsak mogel iti. Tako večino dobim odgovor to, no. No, ravno to sem me želela vprašati, bi morala biti to neka osnovna higiena vsakega človeka, kakšna terapija, da se malo duša očisti? Ja, jaz mislim, da ja, no. Mislim, fajn je. Seveda vsak ima, posameznik ima svojo, kako bi rekla, se lahko odloči po svoje, ampak itak vsi nosimo neko prtljago, ne, tako da bi bilo to zelo, zelo priporočljivo. Jaz vedno rečem, vsaj preden dobiš otroka. Vsaj to, no. Te mladi, ki prihajajo k tebi, so to, jih usmerijo, po kakšnem ključu pridejo do tebe? Na lastno željo, starši usmerijo? Ja, v bistvu, kar mi je fascinantno, mogoče tudi malo žalostno, je to, da v bistvu pridejo čisto na lastno, na lastno izbiro, preko prijateljev in niti doma ne povejo. Aha, celo po staršem ne. Ja, da hodi na terapijo, ne. Tako da, po eni strani zelo spoštljivo, da so tako v bistvu odgovorni, hkrati, ampak mi je tako škoda, ne, da mislim, da je še vedno to tako zaprt prostor, da je taka stigma tu noter, ne, da pač na terapijo greš. Ja, zakaj pa, ne? Zakaj pa rabiš to? Stigmatizirano. Kakšne pa so te stiske? So to take običajne neke mladostniške težave? Verjetno se spopada vsak z različnimi stvarmi. Ja, čisto odvisno zdaj, ne. Dost tisti, ki pridejo, nekateri pridejo mladi zato, ker se iščejo in ne vejo, kam bi šli v življenju oziroma kaj bi sploh delali v življenju, in potem malo raziskujemo, potem eni grejo zaradi svoje lastne prtljage, ki jo imajo, ne, to se pravi razne travme, ki jih so potem ugotovili, da so zelo disfunkcionalni. Eni zaradi res hudih psihičnih stisk in težav, ampak čisto odvisno, ne, pač zelo me preseneča, koliko veliko nekih slabih oziroma hudih stisk ti ta mladi nosijo, ne. To me pa res tako preseneča, ker vedno tako, ko pridejo z neko zgodbo, nikoli ko ga vidiš tako na splošno, ne, nikoli ne bi rekel, ne, in potem, ko začne govoriti, sploh nekatera določena klienta imam zdaj v mislih, si misliš prav tako, vsaka čast, da si sploh do sem prišel, kjer si, ne, da te še ni bolj odneslo v življenju, ne. Kako pa ti potem to, vendarle si samo človek, ne, tudi sama verjetno sočustvuješ s temi klienti, kako si postaviti to mejo, verjetno leta šolanja, ne, in samorefleksij tudi so pomagala k temu, ampak verjetno imaš kakšne take enostavne prijeme, da nekako greš skozi vse to. Ja, v bistvu na začetku je bilo zelo težko, ne, ker sem te zgodbe zelo nosila domov, ne. Težko ločiš, saj se naučiš pol, ne, ampak v bistvu tako, kar v bistvu je bilo dobro, da so bila navodila, ko sem začela s klienti, začni z lahkimi primeri. Tako da sem se že v bistvu na lahkih primerih nekaj naučila, kako malo razmejevati, ne. Potem, ko sem dobila prvič težek primer, tako hudo samomorilna klientka, disfunkcionalno vedenje, prostitucija, nemaš te nema pač, ko je bilo prav za mene tako kaotično, ne vem, kaj naj zdaj s tem delam, ne. No, in potem tekom časa se naučiš, kako pa izklopiti, kako sebi v bistvu pomagati na nek način, da se očistiš. Seveda imaš supervizije, lastnega terapevta, tako da v bistvu moraš tudi ti skrbeti za to higieno svojo, ne. Je pa tako, no, ko že potem nekaj časa delaš, potem imaš nek svoj sistem, kako hitro preklopiti, ne. Na primer, zdaj ne nosim več tako. Pride klient, ko zapusti prostor, ni več, je zgodba ostala tam noter, ne. Ni več tukaj zraven mene, ne. Kaj pa ta obratna navezanost, da se klient preveč čustveno na terapevta naveže? To verjetno tudi obstaja, ne? Nekomu, ki se mu zaupaš z vsemi svojimi težavami, verjetno se navežeš, ne? Ja, vsekakor se navežeš, ne. V bistvu je tako, ne, mislim, v terapiji itak
ponavadi tako oblikuješ neko varnost, ne? In potem tudi se navežeš, oba se naveževa. Ampak v bistvu s tem tudi kreiraš neko varno navezanost. Ne? Stil navezanosti je, da postane iz tiste disfunkcionalnosti, ne vem, odvisniška navezanost ali pa izogibajoča, da prije v varno. In v bistvu potem tudi, ko nekaj časa je ta tenzija, ne, se čuti ta tista preveč velika navezanost, ki se čuti, naprimer, en klient je bil, ko se reka, bova malo pavze naredila, a zdaj pa zapuščaš, ne? Ja ne, sem tukaj za tebe, fajn bi bilo, da mogoče zdaj imava tako 14 dni, da malo sam delaš, da ga malo puščaš v svet, ne. Tako da v bistvu oblikuješ pa to varno navezanost, da tudi on potem klient suveren v nekih drugih odnosih in pač tudi kasneje lahko funkcionira normalno, ne. Je pa tako, da naprimer, ko imaš kliente dolgo let, to se pravi nekaj let, enega imam tako že 7 let, potem, ko nehaš, ne, ko v bistvu zaključiš terapijo, tako prav manjka, prav pogrešaš, ne. Tako da nekatere kliente, z nekaterimi delamo check-in, tako enkrat na pol leta, enkrat na leto, ali mi kaj napišejo, tako, da ostanemo v nekih stikih, ne. Ali pa ne. Kako veš, kdaj je trenutek, da je bila terapija uspešna, obravnava uspešna, da spustiš tega človeka potem v svet, ne? Ja, to je zelo težko vprašanje. V bistvu na nek način začutiš, ker težko razložim, kakšen je to občutek, ampak začutiš, da je to to. Da je to vse, kar si lahko dal, in tudi klient je vse to, kar je želel, je dobil. In potem sam pogledaš, ne, mu daš na izbiro, ali v bistvu še želi nadaljevati, lahko pa zaključi, ne. In pač vedno tako oblikujem, tisti, ki zaključijo, vedno rečem, da mogoče bi bilo dobro, da za nekaj časa zaživijo sami, ne, v smislu brez terapije. Seveda so vedno dobrodošli, upam, da nikoli več ne pridejo, ampak so vedno dobrodošli nazaj. Ampak v bistvu jim želim, da živijo polno življenje, tako kakor so do zdaj delali in kakor so se zgradili nazaj, ne. Je potem tiste največje zadovoljstvo, ko vidiš človeka, da zaživi in zadiha s polnimi pljuči. Ja, v bistvu ful dobro mi je videti, ko jih vidim tako čez par let, ne, ko jih srečam kje in vidim, kako se izgleda dobro, no. In potem, ne vem, eni prav reče, kaj se jim kje dogaja, in je tako prav lepo, no, to videti, izven terapije. Odkje imaš ti to poslanstvo, da spreminjaš svet na bolje? Odkje je ta želja zrasla? V bistvu, dobro vprašanje. Moram prav pomisliti. Že od nekdaj mi je bilo tako, da sem rada pomagala, ne. Sicer pomoč, to je tako, pomagaš, kakor lahko. Potem pa v bistvu se mi zdi, da je tekom študija zgradila se ta želja potem, da želim točno to delati. Pomagati ljudem k boljšemu življenju, ne. Tako da mislim, da se je to nadgrajevalo iz tiste pač od ljubezni do živali, ki pač pomagaš tistem, ne vem, žabe, ki rešiš čez cesto, pa do pomoč prijateljem, pa potem iz prijateljev gre, hočeš rešiti družino, družine ne moš rešiti, ampak... To je zelo pomembno, ne, da poveva, družine ne moreš rešiti. Res je. In potem v bistvu greš, ne vem, pomoč starim ljudem čez cesto. Tako malenkosti, ki v bistvu si misliš, to je pa fajn, ne. In pol v bistvu skozi tega se mi zdi, da se je potem zraslo to poslanstvo, da sem zdaj tukaj, kjer sem, no. Bi še enkrat zbrala enak poklic, če bi zbirala? Ja, bi. In zraven glasbo, neverjetno. Brez tega ne bi šlo. Vmes si pa omenila tudi ljubezen do živali, ena prav posebna žival je. Tvoja najljubša, če sem prav zasledila, ne? Ja, si prav zasledila. Želva. Želva, odkje je želva? Pri vseh živalih je želva tista, ki te fascinira. Tukaj so mi fascinantne, ker je v bistvu žival, ki ne more govoriti, ne sliši, zelo dobro vidi. In v bistvu so mi tako fascinantne, ker v bistvu so imajo čisto neke prvinske možgane, ki so nezmožni ljubezni, ne, in v bistvu vidiš, koliko taka žival, ki je v bistvu samo oklep in neka luska, ne, koliko ti lahko da, ne, kakšni karakteri so to. In v bistvu se mi zdi tako, ko jih malo bolj podrobno spoznaš, meni je to so meni takšni fenomeni, da... Imaš doma želve? Ja. Koliko? Veliko. Imaš občutek, da te razumejo?
Da so kot neki hišni ljubljenčki. Ja, v bistvu je tako, ne. Jaz imam 2 vrsti sulcata, to so te afriške vrste, ki je v bistvu največja evropska vrsta. Pa potem še leopardjo vrsto, to je tako zelo vzorcena kot leopard, zelo lepa želva. In pa grška, potem pa še 4 rešančke vodne. Zato pravim veliko. Cel vrt. Ja. Tako da v bistvu te velike 2, oni imam v bistvu polet kar v zunih, ne, ker so tukaj velike, pa v bistvu imajo prosto za hoditi, ne, ker itak naredijo po par kilometrov, že na splošno, ne, na dan. Tako da se tam sprehajajo, ko jaz domov pridejo k meni. Jih pokličeš in pridejo? Začutijo? Ja, v bistvu itak me vidijo, ne, ko pridem. Tako da potem pogleda, malo počaka, jaz počakam, ali bo ali ne bo prišla. In ponad tak pride, sicer pride pogledat, če imam kaj za jest, ne. Ni zdaj tako kot pes, ne, da prideš povožat. Ampak ja, so zelo socialne, no. Bolj kot bi si ljudje mislili. Ja, ena taka posebna žival, ne. Zelo. Kaj pa najraje jejo? Najraje lubenico jejo. Zdaj je njihov čas. Ja. Pa svež paradižnika, kako? Ja, v bistvu karkoli rdečega. Imajo rade. Ja, zelo. Mislim, itak solato, ne. Ampak tako tudi kumare, pučke, paradižnik itak, v bistvu vse take zadeve, ki v bistvu lahko se dobro nahranijo in pač določeno hrano pač ne smejo jesti, no. Ker lahko potem naredijo prebavne motnje, potem tudi umrejo zaradi tega, tako pač za komplikacije. Ampak zanimiva izbira za domače živali. Ja. Sicer, kaj te še v življenju polni, navdušuje, kaj polni tvoje baterije v življenju? Koncerti itak. V bistvu ne samo ti naši, ampak tudi na splošno. Trenutno bi rekla še 4-kolesnik, s katerim se vozim. Je tudi zelo tako adrenalinsko, hiter boost energije. Zelo rada potujem. V bistvu ta druga kultura, ki jo vidim, tako mi je fascinantna. Pač način ljudi, mislim, življenja ljudi, ki so tam. Tako da, pa umetnost, no. Kakšno potovanje v načrtu zdajle poleti? Trenutno za avgust ne, za september že. V bistvu mislim, da bom šla zdaj septembra, to je zdaj tako. Ker pri meni je tako, ne, se odločim, kupim karto in grem, ne. Iz danes na jutri? Ja. Da bom šla v Španijo. Na takšen način sem bila v juniju mesecu na Zelenovrtskih otokih, kupila karto, šla, sploh nisem vedela, kam grem. Tako da... Zelo spontano. Ja. Kaj pa Laki, kje lahko vas spremljamo, vidimo, kaj pripravljate? Ja, v bistvu zelo radi imamo, če nas naročite. V bistvu zelo radi na kakšnih teh prireditvah igramo. V bistvu imamo zelo poln repertoar, tako da v bistvu res naredimo žurko, če je treba. Zdaj jih imamo v soboto eno poroko. Drugače pa tako, delamo tudi kakšne koncerte. Letos bo spet božični koncert. 2 leti nazaj je bil božanski. Pa v bistvu še tako manjši projekti, ki jih imamo tako v Ljubljani ali pa, mislim, tako po Sloveniji, no. Ampak večinoma tako najboljš, da nas tako poslušalci sledijo na družbenih omrežjih, tam največ teh nekih podatkov dobijo, če so kakšni koncerti, ker včasih se zgodi tudi pri nas, da glih iz danes na jutri se odločimo, bomo pa naredili, ne. Kot tvoje potovanja, ne? Kot moje potovanja. In pol naredimo vedno ful dober koncert, no. No, jaz sem zelo vesela, da si danes vzela čas. Verjamem, da bi še marsikatero zgodbo lahko povedali, ampak počasi nam je zmanjkalo časa. Res najlepša hvala za vse tele zgodbe, pripovedi, izkušnje in upam, ne, da je kdo kaj lepega odnesel od najinega pogovora. Jaz ti želim vse dobro tebi in Lakijem, da boste še veliko muzicirali in razveseljevali ljudi. Bomo, hvala. To je bil Showcast, hvala, da ste bili z nami.